rekel, že hrana dol. Zjutraj ne zjavam, zanjam mi potno. Služo, pa mi potno. Gospod župan, kako je bilo na letalo? Fenomenalno, zelo sem vesel, da so varovanci vseh treh domov v Mariboru bili zadovoljni. Predvsem tisti, ki so po 80 letih našli pogum, da so prvič stopili na letalo. Torej, zakaj ste se odločili, da popeljete upokojence na Slovenijo? Ker so del Maribora, so občani in imamo posebni odnos do te strukture ljudi. Kaj si malo Kakšni so občutki? Vas je bilo kaj strah? Mene, nekaj si večkrat potujem. Kaj vam je bilo najbolj zanimivo na letalo? Najbolj zanimivo je bilo to na letalo, da je lepo vozo. Je bilo sončno vreme? Malo je bila megla v mislih, drugače je pa lepo vidna. Gospa, kakšni so občutki se zdaj, ko ste ponovno na trdih tleh? Ja, zdaj, mislim, ni mi bilo nič hudega. Prvič sem bila na letalu in se mi je zdelo, kot da bi čisto počasi avto peljal. Zelo v redu je bilo in lepo se je videlo vse in nič ne bi imela proti, če bi še šla enkrat. Kaj je bilo tisto, kar vas je najbolj presenetilo, fasciniralo? Presenetilo me je sploh to, da sem prišla ta, da sem bila povabljena in da je res izredno lepo šlo, brez vsakešnega guncanja, po domače povedano, in zelo sem bila zadovoljna. Oprostite, gospa, kako je bilo z letalom? Ja, v redu. Gremo še enkrat. Ste se že kdaj peljali ali je bilo to prvič? Prvič. Torej, občutki so dobri? V redu. Vas je bilo kaj strah? Nič, kepa, jaj, kepa. Vas je bilo kaj strah? Kako je bilo v letalo? Strah, ne bomo nič, zelo v redu vse. Ja. Kaj vam je tisto, kar vam bo ostalo najbolj v spominu? V spominu bo mi najbolj ostalo to, da je taka praktično za nas dolga relacija, ampak v parih minutih okrog. Ja. In kakšna se vam zdi Slovenija iz zraka? Veda kak, ja sem zelo malo vidli dolj, ne, ko smo nad Megle prišli. Je pa zelo lepa. Kako se počutite zdaj, ko ste spet na tleh? Lepo. Vas je bilo kaj strah v letalo, ste se prvič peljali? Ja, prvič, ja. In kaj je tisto, kar vam je ostalo najbolj v spominu? Kak smo se visoko peljali, pa lepo je šlo. Strah vas je bilo kaj? Nič, popolnoma nič. Kako je bilo na letalo? Lušno. Kaj vam je bilo najbolj všeč? Prave, da sem z naše strani sem videla neka tiste polje malo pa jivi, tako ne, a z druge strani pa megle. Te sem pa ove hitro pomnila, v našo stran pogledajte, tata tu bi videli lepšo. Ste že se kdaj peljali z letalom? In kako se vam je zdelo? Lepo, prekrasno. Kaj vas je tisto, kar vas je najbolj presenetilo? Okolje lepo, pa lepo notri tudi sedeži, vse je krasno bilo. Vas je bilo kaj strah zjutraj, ko ste vstali? Ne, nisem bilo strah. Se boste še kaj peljali? Bom se peljala. Če se bo dalo, le bom šla.